potujejo, to je ta znamenit kostanj pred Marovo hišo, ki je zaščiten, ampak je že včeraj tudi na Ministrstvu za kulturo profesor Koželj lepo povedal, da verjeten ne bo obstal. In še eden tam pri mostu, ne, mesarskem, ki je pa že čist bogi revaš, obglavljen, obrezan in se suši. Tako delamo. Ne. Skratka, ta lep prostor, to živo točko v našem središču mesta nam hoče vzeti zaradi gradne garaž. So pa namenjene hotelu Krisija. Tudi o tem imamo dokument. Dolg časa so zanikali in raven tukaj je bila okrogla miza. Smo se pogovarjali z županom in pod županom in smo ga vprašali, če je res, da so garaže namenjene hotelu Krisija. Profesor Koželj ni hotel odgovoriti, župan je pa zelo odločno rekel, ne podpišem. Na kar smo dobili par mesecev na to v roko dokument, kjer točno piše, da so garaže namenjene hotelu Krisija. To je zapisnik Zavoda za varstvo kulturne dediščine z novembra 2008. Skratka, župan in njegova lista nam neprestano mečeta pesek v oči. Z druge strani vemo, da mestno jedro postaja peš cona. Kar je tudi v redu in v skladu z evropskimi konvencijami. In lahko se vprašamo, čemu potem graditi garaže v tem občutljivem prostoru. Zakaj ne v Grajskem hribu? To se pravi, res so namenjene samo neki določeni uporabi. No, župan išče vse možnosti, da bi uveljavil svojo voljo. Tako je v jeseni leta 2008, tako ki je že gospod povedal, je sprejel neko obvezno razlago, ki med komunalno opremo uvršča tudi gradno garaž pod in nad zemljo. Občani nismo imeli nobene možnosti, da sodelujemo v razpravi, skratka odvzeta nam je bila demokratična pravica, da se izrečemo, ampak smo jih koristili zadnjo možnost, da smo se pritožili na ustavno sodišče, ki pa ni gledalo vsebino teh pritožbe, pač pa so našo pritožbo zavrnili zaradi tega, ker smo nastopali v javnem interesu. Morali bi nastopiti v pravnem interesu. In podučili so nas, da ima pravni interes le investitor. To se pravi škarje in platno v enih rokah. To je naša pravna in demokratična stvarnost. No, tako je bilo že rečen, na Vodnikovem trgu je veliko arheoloških ostalin in lahko se zgodi, tako se je vnuku, da zaustavijo kakršnokoli gradno še nadaljnjih mnogo let. Medtem se bodo župani zamenjali. Ta prostor se lahko tudi proda. A verjamete, da bi nov lastnik na tem prostoru želel tržnico? Verjetnejša možnost je hotel. Tudi o tem se govori. Ne samo hotel v Krisiji, ne samo hotel v Marovi hiši, ampak nadgradna nad garažami, ki naj bi bil tudi hotel nekoga. Namreč o tej nadgradni je pisal že arhitekt Braco Mušič februarja 2007 v pismih bralcev v Delu. No, vsekakor usoda tržnice, če bi začel tukaj graditi garaže, verjetno tržnice nikoli več ne bi imeli. Namreč prodajalci bi se, tako kot župan razlaga in tudi jasno mestni urbanist, prodajalci bi se razselili po celim tam prostoru, po Stritarjevi, po Mesarskem mostu, po Pogačarjevem trgu.
prodaja bi upadla in tako, kot so že zdaj, odhajajo prodajalci, ker ni avtobusa, ker je osebno šikaniranje župana in tako naprej in tako dalje. To bomo lahko v razpravi, če boste želeli, tudi povedali. Tako bojo tudi prodajalci počas zapuščali prodajna mesta. Oziroma, kdo sploh jamči, da se bodo ti prodajalci kdarkoli vrnili, tudi če bi kasneje čez neka leta tržnica bila ponovno vzpostavljena. Lahko se pa zgodi, da bojo med tem njihovo kmetijsko zemljo pozidali. Imamo dokaz v Krakovo, Trnovo, pravijo, ni več branjev z vozički. Ja, kako pa bojo, če pa nimajo zemlje? Kje pa bojo sadili? To je danes vse pozidano. Pri tej mestni oblasti so lahko tudi kmetijska zemljišča zdajšnjih prodajalcev pozidana. Tako da usoda nas lahko čaka samo, če da bomo videli današnjo tržnico samo še v knjigah, tako kot je Jočo, Žnidaršič in tako naprej. Ne? Tam bomo še obujali spomine na ljubljansko tržnico. No, nekateri strokovnjaki pa upozarjajo na občutljivost tega terena, da se lahko zruši, če se tukaj izdolbe, da se lahko zruši tudi stolnica. Imamo dost dokazov za to, da se to lahko zgodi. Sami vemo, da je prizidek operi razmajal temelje in razpokano je društvo pisateljev. Ob kopanju ceste Kopitarjove, ko so polagali komunalne vode, je razpokala Marova hiša. Semenišče je razpokano še od potresa in zdaj ob gradnji mesarskega mostu so se pojavile nove razpoke. Nadškofija, škofija o tem molči. Uršulinska cerkev je razpokana tukaj na kongresnem trgu in se poseda. Vemo, da je Ljubljana potresno področje in vemo, kaj pomenijo razpokane stavbe ob najmanjšem potresu. No, ne bi govorila zdaj to posedanje tamle zemlje v Šiški, ki pa zdaj najnovejše. Ne. Jaz sem samo par problemov navedla, v katerih se ne govori, ki pa so tukaj, so prisotni, in zato apeliram resno na vse Ljubljančane, Ljubljančanke in Ljubljančane, da ne dovolimo, da nam pogoltneži uničijo naše mesto. Hvala. Hvala lepa, gospa magistra. Sedaj bi pa prosil magistra Andreja Plenca, ki se bo navezal delno še na profesora dr. Koširja, delno pa na gospo Kurličevo. Pozdravljeni, jaz se bom omejil na 5 minut, daljši prispevek je pa dostopen novinarjem tamle na mizi. In naslov mojega prispevka, ki ga malo bral, malo bom pa prosto govoril, je sedanje stanje onesnaženosti zraka v Ljubljani in posledice za zdravje prebivalcev. To ni socialna, pač pa tajkunska Ljubljana. V Ljubljani predčasno umre zaradi prašnih delcev PM10, to so delci, ki so manjši kot 10 mikronov, PM10 se reče, ki jih povzroča predvsem avtomobilski promet med 150 do 200 meščanov na leto. Otroci pa trpejo zaradi slabega razvoja pljuč, astme in drugih kroničnih bolezni. To je posledica urbanistične politike župana Jankovića, podžupana Koželja, ki je tudi rezultirala v tem prometnem kaosu, ki ga imamo. Evropska komisija je že vložila tožbo proti Sloveniji in sledile bodo milijonske, 10-milijonske kazni. Prečasna smrt zaradi PM10 se v literaturi označuje kot za 12 do 18 mesecev skrajšeno življenjsko dobo odraslih. Posledice onesnaženja za PM10 za mlajše in za otroško zdravje
pa ocenjuje študija Svetovne zdravstvene organizacije z naslovom Učinki onesnaženja zraka na otroško zdravje in na njihov razvoj, ki ugotavlja, da onesnaženost zraka vpliva škodljivo na nosečnost in na novorojenčke, na razvoj pljuč, vnetja dihal, bronhitis, na razvoj astme, na respiratorne infekcijske probleme otrok in na alergije. Ocena problema zdravstvenega stanja Ljubljančanov zaradi tega onesnaženja zraka ni bila do sedaj še nikdar javno objavljena. Primerjava z rezultati mednarodnih študij o predčasnih smrti zaradi povprečnih letnih koncentracij PM v Ljubljani, ki so bile leta 6-53, leta 7-51, leta 8-44 in leta 9-47 mikrogramov na kubični meter, vodi k oceni, da je onesnažena zraka vzrok, kot sem že rekel, za predčasne smrti okoli 150-200 Ljubljančanov in Ljubljančank. Poleg tega je po Ljubljani več kot 20 tisoč vseh, ki so mlajši kot 20 let in so izpostavljeni tem škodljivim vplivom. Jaz bi rekel, dodal še to, da je na tem mestu že pred skoraj 2 leti tržnica, torej civilna pobuda tržnice nedavo, predstavljati rezultate, ki jih pa nihče, noben medij nikdar ni objavil. Mene zanima, če bo danes to, ki je objavil. To je kot posledica današnjega srečanja. Danes to, ki je objavljeno. Je pa, mestna občina Ljubljana je leta 3 naročila študijo pri inštitutu Jožef Štefan, torej z naslovom strokovne podlage priprave lokalnega programa varstva okolja mestne občine Ljubljana, ocena zdravstvenega in okoljskega tveganja zaradi onesnaženja zraka in podzemne vode. Mestna oblast ni nikdar obvestila meščane Ljubljane o ugotovitvah te študije, ki so kvalitetno zelo v redu, kvantitetno pa zastarela za skoraj 10 let. Torej, mestna občina in župan ni nikdar obvestil meščane Ljubljane o tem, o navedenih zdravstvenih tveganjih, o predčasnih smrtih, o hospitalizacijah, o kroničnih boleznih in o stroških, ki so s tem zvezani. Pač pa je v direktnem nasprotju z drugimi evropskimi mesti, ki v skladu s sodobnim urbanizmom, ki se zavzemajo za zmanjšanje avtomobilskega prometa, v Ljubljani načrtovala ravno nasprotno, to se pravi povečanje zdravniškega avtomobilskega prometa in vse te garaže gradite. Grajenje vseh teh garaž. Torej, dejstvo je, da MOL in župan Janković, kljub temu, da sta vedela za visoko onesnaženost zraka in zato, da to povzroča predčasne smrtne in kronične bolezni otrok, nista o tem obvestila prebivalstva in nista povzela urbanistične ukrepe, ki bi to onesnaževanje zmanjšali. Lahko rečemo, da gre aroganca mestne oblasti glede povzročenja predčasnih smrti občanov, kroničnih bolesnih otrok, stroškov, ki jih povzroča državi in neobveščanja meščanov, to gre preko vseh političnih, strokovnih in etičnih mej. Zdravo življenjsko okolje je pri nas ustavna kategorija, kar še posebno velja za otroke. Ljubljana je pa med 10 najbolj onesnaženimi mesti v Evropi za PM10. Poleg tega pa tudi na vrhu glede zadolženosti. Ljubljana je edino mesto v Sloveniji, ki nima svoje bolnišnice. Župan Janković pravi, da bo to naredila država. Dejstvo pa je, da je stara otroška pediatrična bolnica prazna in da je odgovornost mesta, da poskrbi za svoje prebivalce. Če primerjamo stroške športnega in komercialnega stadiona v Stožicah, ki so do sedaj bili okoli 230 milijonov evrov, in ki jih kreje Ljubljana in država preko bančnih posojil, lahko ugotovimo, da bi ta vsota zadostovala za plače 600 zdravnikov, ki jih manjka, za naslednjih 10 let. Zato menim, da je kritika izbire prioritet strani mestne oblasti in tudi države utemeljena. Prioritete bi morali biti zdravo življenjsko okolje,